Glasbeni center Doremi je v letu 2018 obeležil svojo desetletnico delovanja. Ob tej priložnosti so nas mladostniki iz festivalne dvorane na Bledu popeljali kar v srce afriških savan. Levji kralj, najbolj znana, srčna in večna zgodba, ki jo v animirani verziji gledamo vse od leta 1994, je kot muzikal oživela na odru festivalne dvorane Bled. V treh predstavah si jo je ogledalo več kot 1200 gledalcev. Nuša Piber, ravnateljica glasbenega centra Doremi in mentorica nastopajočih, pravi, da je desetletnica prelomnica in izziv za nadaljno pot. Da pa je pot uspešna in projekti dobro izvedeni, je potrebna srčna ekipa. Jaz sem Levjega kralja prvič videla leta 2000 v New Yorku, pa potem naslednjič letos poleti v Londonu. Nekako je pa ta ideja priletela, mislim, da za mizo lansko leto, ko smo zaključili en praznični koncert. In nekako, če deluješ v taki ekipi, kot smo zdaj, umetniški vodja, glasbeni, gospod Primož Kerštan, gospa Tatjana Pinter, scenaristka, in seveda smo imeli tudi učiteljico plesa, gospo Evo Volk. In če veš, da imaš tako ekipo, potem si lahko zamisliš tudi malo večji projekt. Scenarij za predstavo je pripravila scenaristka Tatjana Pinter, ki je s pomočjo mladih glasbenikov in sodelovanjem preostale ekipe oživela ikonične karakterje. Tokrat na čisto nov način, ki je še posebej dobro vplival na nastopajoče. Ja, to so bili kar zanimivi. V začetku smo jim razdelili vloge, jih malo povprašali, kje se vidijo, kaj želijo. Potem smo pa med vajem ugotavljali, da v bistvu vsak zna tudi tisto drugo vlogo. Tako da smo se enkrat pohecali, da če bi jutri razdelili na slepo, da bi vsi vse znali, ker so res zelo, zelo uživali. Levjega kralja že dolgo nosimo v svojih srcih, ko pa za predstavo poskrbijo otroci različnih generacij, je navdušenje lahko le še večje. Ja, meni je ful super, res uživam na odru. Gledalci so bili in včeraj in danes ful v redu. Tako da res uživam. Ok, treme pa nastopam. Je treme. Ne vem, odziv publike se mi zdi dober, pač vsi so, ja, super, dober je bilo, tako da meni se zdi v redu, ne vem, na kakšni predstavi se mi zdi, da imam tako premalo treme, pa me je pa strah zaradi tega, ker me ni strah. To je pa, ne vem, v redu. Ja, danes, ko smo nastopali pred otroci, je bilo zelo zabavno, ker so res dober odziv imeli, ta energija, ki jo da občinstvo, je res nora. Se lahko zelo zabavamo na odru, se smejemo, vse te šale lepo skozi pridejo. In tako, zelo fajna, dobra energija je. Levji kralj je ena tistih zgodb, ki nosi močna življenjska sporočila, ki so jih otroci za nas tudi povzeli. Mi jemo druge živali, pa umremo, naš telo postane treba in to pa druge živali pojejo. Ja. Da ohranjamo ravnovesje. Je. Pa plešemo, pa pojemo, pa take stvari. In pa se veselimo. In obogamo kralja. Vsi smo povezani v večji krog življenja in vse, kar vidimo, da živi skupaj, je v občutljivem ravnovesju. Sporočilo, ki ga ne smemo pozabiti. Nuša Piber nam je zaupala svoje občutke po predstavah. Težko je opisati, vsa čustva se naberejo. V resnici se mi zdi, da so nam otroci dali na koncu največje sporočilo, da se svet ni spremenil. Spremenili smo se mogoče odrasli, otroci pa so ostali enaki in če imajo priložnost, so ustvarjalni, so pridni, bom rekla, pripravljeni na delo in zelo, zelo povezani. In sporočilo je prijateljstvo in sreča. Levjega kralja ob 10. obletnici so v Doremi pripravljali kar nekaj časa, a kot pravi otroci, trema mora biti. Trema včasih je, drugače večinoma ni. Včasih smo malo nervozni, ker včasih tudi pozabimo, kdaj moramo jeti gor, ampak je to v redu, drugače ni problema s tem. Vaje so potekale kar zanimivo. Predvsem zato, ker nimamo primernega prostora. Potem smo si pomagali s telovadnico v vrtcu. Največ smo delali skupaj, čeprav v začetku vsak mentor sam, Primož Kerštajn za pevce, Eva Volk za ples in jaz za igro. Imela sem tudi pomočnika Oskarja Šubica, ki mi je pomagal pri premikih. Ko so bile pa stvari zrele, smo se pa postavili skupaj in vadili z velikim veseljem, velikim navdušenjem.
Zato so krivi zanimivi liki, ki skrbijo za ravnovesje v osrčju savane. Da plešemo, pojemo, pa da plešemo. Da pomagamo biti pa igrati igravcem. Kako vam je nastopati? Dobar. Meni je zelo všeč. Meni je nastopanje ful všeč, ker vam pa mi to zelo pojesajca. Meni tudi. Je to ful fajn, ko nastopaš. Pa ful fajn občutek je poj, ko greš dol, pa ko te vsi pohvalijo. Pa to je res fajn občutek. Malo se frajarijo. Malo tako smešne. Ja. Jaz sem Rafiki, pa moja naloga v savani je, da sem pač prerok, da prerokujem. In poj sem pač, enkrat sem vesel, enkrat sem žalosten, enkrat sem tako presenečen.